Tale ni iz Plate Nord, je pa neka povezava z njim. Mi smo naredili toliko in toliko koncertov, večinoma z vami, smo se jaz začeli delati novo ploščo. Ta naslednji komad je bil prvi singel, katerega smo zbrali, da ga predstavimo vam. Zdaj, kot je v navadi naši, smo prve single zmeri zbirali tako, da niso ravno za na radio, ampak ta nam je najbolj sedel in še zdaj ga žgemo vse posod, kamor pridemo. In še zmeraj nas radi gledamo na smejane, pozitivne prijatelji, rock'n'roll familija, naše familije tam na gori. Čeprav smo hodili še v šolo, so naši rekli, rock'n'roll je čisto okej. Nič nimamo proti, zato hvala. In tudi zato smo lahko danes skupaj z vami in to si bomo zapomnili za zmeri. To je zdaj naše življenje. Vi ste velik del našega življenja. Rock'n'roll familija, prijatelji, najlepša hvala. En rave, rockerski za vse vas. Idila, še lepo, še ti obi.